V Sloveniji bi bojda to in tam že kriminalizirali čisto običajne poslovne procese. No, v bankah pa se soočamo s krizo odločanja, predvsem v smislu podeljevanja kreditov podjetjem, katerim bonitetne ocene so padle. Vse to pa so slabe prakse iz preteklosti in danes pač smo tam, kjer smo. Določene obljube smo dali evropskim institucijam, med drugim tudi Evropski komisiji. Vseh pa ne poznamo, tako da o vseh zadevah tudi težko sodimo. Tako kratek povzetek prvega dela pogovora z mojim nocojšnjim gostom, z mano še vedno, strokovnjak za gospodarsko pravo, dr. Borut Bratina. Vi ste pisali komentar zakona o gospodarskih družbah 1. Mi smo v bistvu ta zakon sprejeli, mislim, da leta 1993, ja, potem pa se je poslovno okolje spreminjalo in potrebovali smo dolgih 13 let, ne, da smo ga sodobnim gospodarskim tokovom, da rečem, gospodarske realnosti prilagodili. Torej, ZGD-1 leta 2006 uvedli med drugim tudi možnost enotirnega upravljanja, uvedli Evropsko delniško družbo in tako naprej. Ampak glejte, zdaj mislim, da se pripravlja novela ZGD-1i. V letih 2011, 2012 štirikrat smo spreminjali ta zakon in posegali van. Zakaj? Smo retroaktivni v smislu tega, da odpravljamo luknje, ki so bile ustvarjene, lovimo gospodarske lumpe ali kaj preprosto? Zakaj preprosto ne vzamemo, ne vem, enega nemškega ali pa avstrijskega modela, kjer zadeve delujejo in se zakoni spreminjajo kvečemo vsakih 5-6 let morda? Ja, to drži. Sem sodeloval pri ZGD-1. Tudi zdaj sodelujem kot v širšem krogu strokovnjakov, ki pripravljamo oziroma komentiramo novosti, ki so jih na Ministrstvu za gospodarstvo pripravili. Zdaj, zakaj so te česte spremembe? Torej, razloga sta dva, lahko jih je tudi več, ampak dva sta osnovna. Evropska gospodarska zakonodaja, torej direktive, tudi uredbe se spreminjajo zaradi spremenjenih okoliščin in to mi moramo implementirati v naš ZGD. Tako da, ta potreba, da se vsakih toliko let ZGD spremeni, je zaradi evropskih direktiv in uredb. To lahko vsak vsak gledalec preveri. Če pogleda drugi člen zakona o gospodarskih družbah, bo videl dve strani, v bistvu, kateri pravni akti Evropske unije se s tem zakonom usklajujejo. Torej, mi se usklajujemo z evropskimi direktivami. No, druga stvar pa je, naš zakonodajalec, kar pomeni v širšem smislu politika, takoj, ko se v praksi neka zloraba zgodi in potem pravniki razlagamo, ja, to po zakonu gre, to ne gre, pa rečejo, bomo spremenili zakon. Tako potem mi ene institute spremenimo oziroma jih ukinemo. Tako je bilo, na primer, s tiho družbo, tako je bilo z zemljiškim dolgom, ki sicer ni v ZGD-ju, ampak v starnopravnem zakoniku. Potem v zvezi s konfliktom interesov smo zdaj napisali poseben člen o konfliktih interesov, o razkrivanju tega in tako dalje. Tako da teh sprememb je ZGD, po mojem strokovnem mnenju, doživel preveč in zato so se nekateri instituti ali pa uporaba zakona otežila. Drugače pa bi to rekel, da ZGD je primerljiv z drugimi, predvsem avstrijskimi, nemškimi zakoni, na to temo, ne, torej akcije in gezecije, njihov zakon o delniški družbi je podoben našemu ZGD-ju, tako da iz tega vidika jaz ne bi krivil zakonodaje za nepravilnosti, ki se pri nas dogajajo. Moram pa reči, da smo pa pri nas inovativni pri iskanju lukenj ali pa nekih rešitev, na katere v razvitem poslovnem okolju, prej sva govorila o dobri poslovni praksi, nikomor niti na pamet ne pride, pri nas pa nekdo to poskuši in potem poskusi in smo včasih pravniki v zadregi, ko potem skušamo to dejanje presojati, ali ta zakon res to dovoljuje, takšno ravnanje ali ne. To pa moram reči, da ker sodelujem dosti v praksi tudi, se vsak dan nekaj novega naučim v zvezi z domiselno uporabo zakona o gospodarskih družbah. Poglejte, omenili ste tiho družbo. Ne? Mislim, da o njej govori novela ZGD-1G. Ne? Vstopila je veljavo 28. julija 2012. Tiha družba spet odziv. Je po vaše
drugje v evropskih državah, nekaterih to še vedno poznajo. Je to dobro, da je šlo ven iz zakona, ali pa smo si vendarle to tiho družbeništvo, če tako rečem, v Sloveniji spet razlagali preveč po svoje in se je ta institut oziroma možnost zlorabljala? Torej, mislim, da je bilo napačno to, da smo to črtali, kot to vsi drugi imajo. Če je bila kakšna zloraba, potem se seveda to sankcionira po nekem normalnem postopku in zato ni treba enega instituta, ki obstaja že od nekdaj. Mislim, to je zelo star institut in mislim, da so prizadevanja pravne stroke, da se to zopet v neki obliki vrne v zakon, ker je ta oblika družbe tudi potrebna za določeno gospodarsko ravnanje oziroma za poslovanje. Glede, pri tem dirjanju politike, ne, ki včasih zelo populistično, ne, bom kar tako dejal, reagira na to, na odziv javnosti, tudi naš medijev in hop, gremo spremeniti zakonodajo, čeprav bo retroaktivna posegala v pravice za nazaj, pa bomo potem šli na ustavno sodišče, ki je danes ne samo v tem primeru, ampak da se razumemo v številnih zasuto zadevami. Ne? In ena takšnih zadev je tudi odločba ustavnega sodišča z aprila 25. april, mislim, da 2014, ki se nanaša na ZGD in sicer da torej za podjetja, ki so v postopku prisilnega prenehanja, da družbeniki tam pač naj ne bi smeli ustanoviti družb, novih gospodarskih družb, biti poslovodne osebe in to je ustavno sodišče odpravilo. Ja. Torej, ta sprememba ZGD-ja je bila zopet kazuistična na podlagi tega, ker so želeli, da se ne bi menedžerje oziroma lastniki, ki eno podjetje spravijo v težave, ga pustijo propasti in ustanovijo novo podjetje, torej verižijo podjetja. Da bi se to preprečilo, so sprejeli to odločbo, da kdorkoli je bil v enem pomembnem deležu lastnik ali je bil menedžer, podjetja, ki je šlo v insolvenčne postopke, ne more tega ustanoviti novega podjetja oziroma ne more biti menedžer. To se je potem izkazalo, stroka je opozarjala od vsega začetka, da bo to povzročilo mnoge negativne posledice in to se je v resnici zgodilo. Danes vam moram reči, da je v praksi strah, ko podjetje pride v položaj, da bi bili potrebni insolvenčni postopki, ali uprave in nadzorniki zavlačujejo postopek, ali pa odstopijo, da ne bi bili, ker jim potem onemogoči njihovo kariero v nekem drugem podjetju. Predstavljajte si, da je nekdo že član uprave in je potem v nekem nadzornem svetu neke druge družbe, ki gre v insolvenčne postopke in potem bi on ne mogel biti tam, kjer je menedžer. V bistvu ga onemogočijo njegovo kariero ali pa celo, rečemo, njegovo pridobitno dejavnost. Tako da to in da se razumemo, tisti, ki povzroči zavestno stečaj ali povzroči škodo upnikom, to je tudi kaznivo dejanje in seveda je tudi odškodninska odgovornost. To se naj sankcionira, ampak da pa se ne glede na stopnjo krivde ali pa lahko, da je neko podjetje, nekdo prišel v podjetje, reševati podjetje, pa ga ni uspel rešiti, nič ni kriv, pa iste posledice trpi. Mislim, da je to prekomeren poseg v pravice podjetnikov in tudi zato je ustavno sodišče to. Ni v celoti, ampak je delno razveljavilo in ne en del je ostal, ki še vedno povzroča težave. Novela ZGD-1, mislim, da je H z 9. oktobra 2013, pa med drugim v 10.a členu določa tudi, kdo v bistvu lahko ustanovi gospodarsko družbo. In tukaj smo precej zaostrili pogoje. Po vaše preveč, jasno, kdor je bil obsojen na zaporno kazen, za naklepno kaznivo dejanje, z področja gospodarskega kriminala, jasno. Zdaj pa ravno te zadeve, o katerih sva govorila, če je nekdo 25 ali več odstotkov solastnik družbe, ki ima dolgove in tako naprej, so te določbe smiselne ali mislite, da bodo tudi slejko prej romale, predvsem preko nekih precedenčnih primerov na ustavno sodišče, torej v ustavno presojo? Prav je, da so neke omejitve in da nekdo, ki je v nekem postopku ali je v postopku spoznan za krivega, da je storil neko kaznivo dejanje zoper gospodarstvo, zaupanje in podobno, da potem seveda ima omejitev in ne more, ker bi zopet okužil gospodarski sistem. Je pa tu lahko problem, če to ni procesno regulirano. To pomeni,
da je zgolj domneva, da je nekdo storil in da je kriv za nek stečaj, naj potem on dokazuje v postopku, ki lahko traje, ne vem, 3 do 5 let, da ni bil kriv. To pomeni, da nima ustreznega pravnega varstva. Jaz mislim, da so takšne domneve morajo biti zelo ozke in mora biti pravno varstvo. To pomeni, da je postopek, v katerem se to ugotovi in če se ugotovi, potem seveda nekdo dobi prepoved ustanavljanja in vodenja podjetij, da če se pa to ne ugotovi, dokler pa sodišče tega ne ugotovi, pa mislim, da avtomatizem, da se moč vzame, je slab. Ker lahko, kot rečeno, povzroči več škode kot koristi. Insolventna zakonodaja je tudi ena tistih, ki jo nenehno spreminjamo. Zadnja sprememba, mislim, da z 15. junija lani, med drugim govorimo tudi o posebni prisilni poravnavi, ki jo sedaj v Sloveniji poznamo, lahko kaj več o njej poveva. Zdaj, tukaj smo tudi kolebali več pravicam delavcev, potem najprej so poplačani ločitveni upniki, pa drugi ne dobijo nič in zdaj smo spet prišli do ideje, da pa je v smislu prestrukturiranja torej dobro, da ohranjamo zdrava jedra podjetij. Je ta posebni institut, posebne prisilne poravnave korak v to smer? Ja, ideja zakona je v pravo smer, s tem se prenašajo tudi v našo insolvenčno zakonodajo dobre prakse drugih držav. Konkretno tu evropske države jim poznajo ta institut, predvsem pa ga pozna ameriška zakonodaja, tako imenovani Chapter 11, kjer omogoča nekako, rečimo, prestrukturiranje tudi v obliki zdravih jeder, torej da ne propade celotno podjetje oziroma celotna družba, ampak samo nadaljuje, tisto zdravo jedro nadaljuje. To je seveda treba ta postopek voditi, upoštevaje interese vseh, predvsem interese upnikov. S tem postopkom upniki naj ne bi bili oškodovani, ker obdržijo svojo pravico poplačila ta zdrava jedra. Torej, ta zdrava jedra ne prevzamejo vseh obveznosti, ampak lastniki tega zdravega jedra, ki nadaljuje, delež gre v stečajno maso. Tako da, kar to podjetje ustvari, dobička in podobno, gre v stečajno maso, iz katere se potem upniki poplačujejo. To in druga novost pa je tako imenovana predinsolvenčna prostovoljno finančno prestrukturiranje, ki pa omogoča, da se banke, ki imajo običajno zavarovane terjatve, lahko v tem postopku na novo opredelijo s takšnim, rečimo, finančnim dogovorom, prestrukturiranjem, reprogramiranjem kreditov, omogočijo subjektu, da ne zaide, torej da mu ni potrebno začeti insolvenčnih postopkov, ampak da lahko nadaljuje normalno poslovanje. Ker v postopkih insolvenčnih postopkih stečaja ali prisilni poravnavi so zavarovani upniki, ki so v glavnem banke. Zavarovanje pomeni, da imajo, na primer, hipoteke, imajo neko kvalitetno zavarovanje, njihove terjatve so varne in njih posebej stečaj ali prisilna poravnava ne prizadene. Prizadene tiste druge, tako imenovane navadne upnike. No in zato včasih je reševanje, sanacijo podjetij oteženo, ker banke nekako stojijo ob strani, ker so njihove terjatve ustrezno varovane. No, ta finančno prestrukturiranje prostovoljno pa omogoča, da se v ta postope vključijo tudi banke, tudi s tem, da svoje terjatve spremenijo v lastniške deleže, da prevzamejo upravljanje, zamenjajo uprave, zamenjajo nadzorne svete, dovolijo izločitev zdravih jeder in tako dalje. Tako da, rečemo, pravni instrumentari je sedaj se odprl, tako da bi po teh finančnih pravilih bilo možno sanirati podjetja. Kako pa bo v praksi to potekalo, kolikor jaz vem, ti postopki potekajo, niso pa ti postopki ves čas odprti javnosti, insolvenčni postopki, ja, ker se objavijo. Smisel teh prostovoljnih postopkov pa je ravno v tem, da se to ne daje na veliki zvon, da potem vsi upniki vejo, da je ta že v težavah in mediji včasih zelo radi napišejo, je pred insolvenčnostjo, blokirani računi, potem tudi, če ni v težavah, potem zaradi te objave pride v težave.
Mar sem pogledal, kako je drugje to v Evropi urejeno. Recimo, avstrijski pa nemški model nam je recimo zelo blizu, nemški zakon. Mislim, da se od leta 1999 ni spremenil, avstrijski na področju insolventne zakonodaje iz leta 2010. Na kar sem naletel, zanimivost, Španija iz leta 2003 ima zakon, imenuje se konkurze in je v bistvu enoten postopek. Ne loči med prisilno poravnavo, ki jo nekateri pri nas imenujejo celo legalna kraja in pa torej prisilnim prenehanjem stečajem. Bi bilo tudi pri nas smiselno uvesti enoten postopek ali pač pri nas, preden pride do tega, bodi si do stečaja ali prisilne poravnave, traja predolgo časa in je preveč izgubljenega? Ja, torej v Sloveniji je nekaj analiz bilo opravljeno, predvsem v obliki magisterskih in doktorskih nalog. Lani ravno je kolega z ekonomske fakultete na pravni fakulteti zagovarjal pod mentorstvom profesor Zajčeve in profesor Odeta, strokovnjaka za insolvenčno pravo, pravno-ekonomska analiza insolvenčnih postopkov pri nas. In iz te analize obdelal je vse primere stečajev in prisilnih poravnav. Veliko delo je bilo to opravljeno in zato je tudi dobil ta kolega nagrado Združenja pravnikov v Sloveniji kot nagrado za mladega pravnika leta. No in iz teh podatkov je bilo razvidno, da postopki, insolventni postopki se začnejo prepozno in da so stroški samega postopka previsoki in da se začnejo, torej ko se začnejo prisilne poravnave, je 70% teh podjetij že bilo eno leto pred uvedbo tega postopka zrelih za insolvenčne postopke. Tako da to so podatki, ki so v bistvu alarmantni. In zdaj se iščejo rešitve, kako doseči, da bodo insolvenčni postopki sproženi pravočasno. Tu sta dve metodi, ena je korenček, ena je palica. To pomeni, ali motivirati uprave in lastnike, da to sprožijo, ali pa palica pa je z kazenskimi sankcijami prisiliti in zagroziti, če ne bodo sprožili, da so kazensko odgovorni. V Sloveniji, žal, gremo z ene skrajnosti v drugo. Enkrat so varovani lastniki, torej prezadolženo podjetje, enkrat pa upniki in zdaj ni nekega balansa, ne? ni ravnovesja in tudi ni prave tradicije in moram reči, da sedaj se vzpostavljajo z velikim trudom ekipe, ki so sposobne sanirati podjetja. Jaz mislim, da je prav, da obstajata oba postopka, lahko bi bila urejena v enem, to je res, da bi mogoče hitreje potekala, ampak ključno se mi zdi to z vidika poplačila upnikov. Če gre v stečaj, je to mrtvo podjetje in se upniki iz stečajne mase, torej iz likvidacijske mase, poplačajo. Torej, likvidacijska vrednost je vedno statična. Če pa gre za sanacijo podjetja, se pa upniki poplačajo iz bodočih donosov, ki bo jih ta družba ustvarila. In tu je potrebno seveda to prepustiti upnikom, da se to odločijo in da ob ustreznih analizah ali pa strokovnjakih, ki izdelajo analize, se potem zavestno odločijo, ali bodo podpirali sanacijo podjetja, ne, ali pa to podjetje ne bo preživelo in potem je, če ne bo preživelo, je sredstva tega podjetja treba čim prej prodati, da pridejo zopet v funkcijo, torej da jih prevzame nekdo, ki bo z njimi začel novo gospodarsko aktivnost oziroma bo iz njih napravil nek donos. Ok, zelo malo časa ima, čisto na kratko izziv. Prisilna poravnava je veliko krat bila v preteklosti, to kaže praksa, slepilni manever. Verjetno težko naštejeva zdaj tukaj pet pravnih oseb, večjih v Republiki Slovenije, ki so končale v stečaju, da prej zoper njih ni sodišče sprožilo prisilne poravnave. Oziroma niso same zaprosile, ja, da se razumemo. Torej, prej sva že govorila o tem, da vsak institut se da tudi zlorabiti. In žal, podatki kažejo, da se prisilna poravnava malokrat uporabi v skladu s svojim namenom, da se pa dostikrat zlorabi z namenom, da se zavleče postopek uvedbe stečajnega postopka, ker če je predlagana prisilna poravnava, se stečajni postopek ustavi in se počaka, ali bo prisilna poravnava izglasovana, ali bo uspela. Včasih je tudi dokapitalizacija, sprememba terjatev v deleže, tako imenovani debt to equity swap, ki lahko reši podjetje in včasih že oddaleč se vidi, da lastniki in tudi upniki nimajo pripravljenosti dokapitalizirati, lastniki ne zmorejo in je to samo se
zavleče postopek, da poteče tisti enoletni rok ali pa triletni rok za možnost izpodbijanja spornih dejanj v tem, da so nekateri upniki bili oškodovani na račun tega, da so nekateri upniki bili nesorazmerno poplačani. To je ta možnost izpodbijanja poslov, ki je samo določen čas, torej eno leto pred uvedbo postopka oziroma maksimalno 3 leta. Malce se bova zdaj dotaknila še slovenskega pijačarskega imperija, ker ste delovali kot nadzornik, torej govoriva o pivovarni Laško. Še prej pa morda vprašanje, ne? Spet retroaktivnost. Tudi zakonom o prevzemih je država reševala sebe, zato ker je v določenih družbah Triglav Telekom, Aerodrom Ljubljana izgubila glasovalne pravice. Ne? Pa mogoče, če komentirate, je prag za prevzem zdaj na pravem mestu zbalansiran? Ja, je olajšanje, če je malo više. To je pa v povezavi s spremembo zakona, ampak država je sama to spremenila, sej to je državni zbor sprejme zakon, vlada je predlagala in to pa je delovanje povezanih oseb. In pri povezanih osebah ni šlo samo na povezana podjetja oziroma pravne osebe, ampak tudi povezane osebe nasploh in država pod to spada. Država ni gospodarska družba, ampak je pa posredno in neposredno v veliki večini slovenskih podjetij je njen delež bil preko 25%. In mi smo državo opozarjali, da bo se njim kot bumerang ravno to vrnilo, ker bo največkrat država tista, ki bi morala dati prevzemno ponudbo in dokler je ne da, ker je presegla prag 25, nima glasovalnih pravic. In točno to se je zgodilo in država je kot bila presenečena. To povezanje je pa želelo napadati menedžerje, tajkune in tako dalje. Rezultat je pa bil takšen, da se je vrnilo to državi. In težave so bile, ker država ni imela glasovalnih pravic in potem je bila agencija za trg vrednostnih papirjev kriva pod narekovaj, da je državi odvzela glasovalne pravice. V bistvu si jih je pa država sama odvzela, ker posredno lastništvo države tudi preko lokalnih skupnosti, preko javnih zavodov, je bilo v bistvu nepregledno. Država ni imela kontrole nad tem, kdo kje kakšne delnice pridobiva v nekih podjetjih in se je potem žal zgodilo, da so v določenih podjetjih izgubili glasovalne pravice. Ok, čisto na kratko. Zdaj niste več v nadzornem svetu pivovarne Laško. Zdaj lahko poveste, kot neodvisen zunani strokovnjak, bi vi svetovali, torej, da pivovarno Laško prevzame nek pijačar, konkretno nizozemski Heineken, ali eden od 4 skladov, ki se zanimajo in bodo morali oddati zavezujoče ponudbe do 19. marca. Čisto na kratko. Ja, torej, dobro je to, da se več zanima, ker bo boljša kupnina. Jaz mislim, da tist, ki bo kupil to pijačarsko industrijo, to je donosna industrija, bo to kupil zato, da bo to razvijal. Zdaj tu pri Heinekenu je seveda edino to tveganje analiza, ali on potrebuje proizvodne zmogljivosti, ki so v Sloveniji, vemo, v 2 pivovarnah, ali v takšnem obsegu to potrebuje, ali potrebuje bolj, rečemo, kot svoje skladišče in blagovne znamke ali tržišče. Iz tega vidika je potem presoja, ali je primern ali ne. Prav gotovo bo prinesel nova znanja, nov razvoj in tako dalje. Tisti finančni skladi pa verjetno bi to razvijali, ker je to visoko donosno, bi verjetno to naložbo tudi razvijali dalje, ker mislim, da proizvodnja piva še ima neke rezerve in tudi v tem delu. Tako da mislim, da ne bo samo cena odločala, ampak bo tudi odločalo to, kdo bo bolje to strateško razvijal. Čisto na kratko, vi ste danes še nadzornik, torej v Banki Koper in pa v Perutnini Ptuj. Banka Koper stabilna, ne potrebuje dokapitalizacije, ima strateškega jasnega lastnika, ki ve, kaj hoče. Je to poleg recimo NSKB, ki je v lasti francoske Societe Generali, v bistvu en primer dobre prakse, da so tujci tudi na slovenskem ozemlju z ne prevelikim tržnim deležem, ampak vendar le lahko dobri lastniki in dobro upravljajo. Tu sem seveda subjektivn, zato bi nekako samo objektivn podatek dal in ta objektivn podatek je, da je Banka Koper torej v predpreteklem, torej v letu 2013, bila praktično edina banka, ki je delovala v Sloveniji z dobičkom. Torej stabilno in tako posluje tudi zdaj. Seveda je to razlog v tem, da ima lastnika, mamo Intezo, ki je
stabilna banka oziroma velika banka. In predvsem to, kar je v korist Banke Koper, je to, da se dobra praksa, dobro upravljanje, profesionalen bančni posel seveda prenaša tudi na Banko Koper, ki upam, da bo takšna, kot je, torej stabilna banka, ostala tudi v bodoče. Koliko pa je Perutnina Ptuj, njen obstoj, njen nadaljni razvoj odvisno od dogajanja, torej likvidacije v Probanki, kjer je velika kreditna izpostavljenost te družbe? To se sedaj ravno rešuje z dogovorom, reprogramom kreditov, ker Perutnina ima z več bankami torej kreditne aranžmaje in zdaj bo skupni dogovor z vsemi bankami, da se to uredi, da se ti krediti reprogramirajo. Te težava je pa seveda v tem, ker Probanka ne more, ker je Probanka v likvidaciji, ne more svoje funkcije v celoti opravljati, kar pomeni svojih kreditov, težko jih podaljša, kar pomeni, bi nekdo moral prevzeti te njene posle. To je v dogajanju, tako da je pa hkrati Probanka tudi pomemben lastnik, ne, in to je vedno potem lahko kdaj prednost, kdaj pa je težava, če je upnik in lastnik v eni osebi in je potem seveda vprašanje, kako bolj razmišlja, ali kot upnik ali kot lastnik. Čisto za konec, res na kratko, nekaj sekund imamo, makroekonomski podatki kažejo, lani smo imeli 9,6% gospodarsko rast, za letos nam številne institucije, tudi mednarodne, napoveduje okoli 1,7%. Makroekonomsko gledano smo iz krize, mikroekonomsko ne, ampak vendarle, kdaj bi se po vaše lahko, če bi se ti tendri nadaljevali, pobrali v Sloveniji? Jaz mislim, da zaradi okolja, v katerega je Slovenija vpeta, smo na dobri poti, in izvoz nas rešuje, da pa smo konkurenčni v izvozu, seveda moramo ravnati po pravilih profesionalnega okolja. Včasih mi mislimo, da v Sloveniji ne veljajo pravila odprtega trga, tržna ekonomija, ampak kakšna druga pravila. Takrat vedno zaidemo v težave, ko tako mislimo. Tako da jaz mislim, da bi bo ravno leto 2015 prelomno, če bodo te dobri obeti za gospodarsko rastjo ostali in bo Slovenija dosegla ali pa celo presegla ta pričakovanja, bi potem leto 2016 bilo nekako, kjer bomo tudi mi kot državljani, posamezniki to občutili na ta način, da bodo plače, tudi torej osebni standard ljudi, osebna potrošnja začeli tudi naraščati in bo malo manj te pretnje ali pa grožnje z izgubo delovnega mesta, izgubo plače, nižanje plač, hudo varčevanje. Mislim, da je to streznitev in jaz res upam, da bo to, kar se je začelo v letu 2014, da se bo 2015 nadaljevala in da bomo v polni meri v 2016 to občutili. Prav. Najlepša hvala za vaše gostovanje, za prijeten pogovor, obilo uspeha pri vašem delu na fakulteti, v nadzornih svetih, v Združenju nadzornikov Slovenije in naj uzance, torej dobri poslovni običaji pri vas, ne glede na to, da ste kot pravnik zavezani zakonu, vedno prevladujejo, kjerkoli ste in karkoli počnete. Hvala. Hvala tudi vam za povabilo. Ja. Dame in gospodje, hvala tudi vam za pozornost. Vidimo se prihodnji teden ob 21. po oddaji Dost imam z dramsko igralko Jerko Belak. Dajte še naprej življenje dnem. Lahko noč.